Spoštovane občanke in občani, spoštovani nejci, jaz sem vesela, da lahko v imenu Liste aktivnih medvoščanov prvič stojim tukaj le pred Smlejci in pred vsemi tistimi ljudmi, ki so podobno kot Lista aktivnih medvoščanov začutili oziroma že dolgo časa vedo, da Medvode potrebujejo spremembo. V Listi aktivnih medvoščanov smo združeni ljudje, ki s srcem delamo za Medvode, ljudje, ki poleg svoje profesionalnosti veliko naredimo na svojem prostovoljnem področju, vsak v svoje lokalni skupnosti in vsak z mladimi, starejšimi, kakorkoli. Želimo si in naša vizija župana je sledeča. Župan je spoštovanja vreden občan. Občan, kateri je v ponos vsem občankam Medvod in občanom. Župan je človek, ki razume in sliši vsakega slehernega posameznika v občini. Župan je človek, ki vpraša za mnenje in potem po svoji preudarni presoji pravilno in modro odloči. Župan je človek, ki je širokega srca. Župan je človek, ki ima rad lepo okolje, lepo pokrajino, lepo deželo in lepo občino. In župan si želi, da so ljudje v Medvodah ponosni, da so medvoščani, z veseljem prihajajo v Medvode in tukaj živijo, ustvarjajo in se družijo. In v Listi aktivnih medvoščanov smo prepoznali v Nejcu Smoletu človeka, ki to zmore. Drugače, bolje in več. In z velikim veseljem ga bomo na letošnjih volitvah županskih podprli in verjamemo, da bo zmaga njegova in verjamemo, da bomo medvoščani čez 4, 8 ali 10 let ponosni na to, da smo danes tukaj in smo se tako odločili. Srečno Nejc in veliko uspeha.